V Savinovem likovnem salonu v Žalcu je bila v četrtek 5. septembra odprta skupinska razstava 18 članov likovne sekcije Kulturno-umetniškega društva Žalec, ki sodi v sklop prireditev ob občinskem prazniku. Razstavljenih je 40 del pod skupnim naslovom Industrijska krajina in Cvetoči vrt. Zbrane je v imenu organizatorja pozdravila vodja kulture na ZKŠT Žalec Nastja Močnik, ki je predstavila likovno sekcijo, katere člani razstavljajo že od leta 2003. O razstavi in likovnih delih je govoril mentor sekcije akademski slikar magister Uroš Potočnik. Poudaril je, da se letošnja razstava vsebinsko nanaša na odnos človeka in narave. Motivi so po večini lokalnega izvora in jih gledalec hitro prepozna. Kljub temu se slikar težko loti takšne teme, če tudi je motiv lokalen, predvsem zato, ker si vsak želi slikati lepe motive, a je tudi industrijska krajina del našega vsakdanjika. Povedal je še, da v delih prevladuje realizem. Opazen je tudi kolorizem, ki se poigrava z barvnimi odnosi in se odmika od realne barvne lestvice. Za kulturni program je poskrbela domačinka Tina Ostruh, profesorica flavte. Razstavo, ki bo na ogled do 5. oktobra, je prvič v vlogi direktorja Zavoda za kulturo, šport in turizem Žalec odprl magister Boštjan Štrajhar.